A ti gledaš Shock? Gledam. Kaj je ta super junak od DC-a, kaj not? The Batman. Usta ti ga metnem. Naslednje, še en zimski skin, zelo cool snežak, kaj me spomne na moja punca. Zdaj ne bojo rašal, boš vidal. Ne, ne, krnaj, jaz sem fucking ready, jaz sem čist ready. Ej, help. Tega ubi, ta znač. Kva smo ga stokali, stari. Kamene v snovki vsak dan. Če bi dal to na Facebook, zajček ti, da ko prdne vse pogine, pa un layer od minionov od spod, to bi vsi boomeri bi pomrli za tako foro. Model, jaz sem zelo naredil foro za 1 milijon evrov. A sva dala temo? Ja, sva. Kaj pa je bila tema? Mislim, da si rekel vulkani, če se ne motam. Se norca delaš? What the fuck je tema vulkani? Če hočete naslednjico dodati, to morate v bistvu screenshotat, se pravi začetam za ekran, s kojim pokazal vse svoje milijone. To... In potem to pošljete v un moj Discord. Zdaj pa še ena stvar, v njihovom marketplaceu, to je pa ful nujno za vse zveste fene, oziroma gledalce, marketplaceu, čez desno spodi tipka, jaz res upam, da se vidi, imate tukaj ponudba, in če greste čisto od spod, dobite spike vplivneži, to sem jaz, in imate čisto zgorno, Jure Tršamblond, majca s podpisom, in to je res ekskluzivna majca s podpisom, zelo malo jih je, tako da hitro zagrabite svojo folk, in ja, tu je v bistvu vse, kar se hodite povedati, pozdravi Hanoč, ki je v bližini, kuhanje. Tam, kjer spada. Ne, sem. Prije zalekuj. Ej, če bi te zelo zadev, če bi bil cajt bil na moji strani, presežem. Malo dead rana, nič ne škodi. Zakaj bi se to zgodilo? Kako? Ja, sej. Ne zrenjavi, da. Zakaj? O moj bog, men ne bo ratal. Kaj? Ne, da! Ok, najljepša hrana, jo bom tako, dejansko jem vse, pač tako, pa da ne bo potem spet doprbil, a pol tu drag ješ, koliko geni pol prebijo. Jesi ti definitivno drag ješ, če si slovenski youtuber, to sploh ni vprašanje. Yes, Galbadek, neka, odlično, o moj bog, nimo Galbadek, briš ti bil Galbadek, o moj bog, hvala še enkrat taj bilc, da ste podprl ta moj stream, pa še da boste, jej. Ok, folk, dao že lajkove, lepo se metete, lepo se metete, rtvo sam, tjao.